Na Krištofovo nedeljo, ki bo letos 25. julija, bomo blagoslavljali vozila. Na ta dan se spominjamo svetega Krištofa, zavetnega čolnarjev, splavarjev, nosačev, pa tudi romarjev. V novejšem času pa še šoferjev in pilotov. Poleg tega je tudi priprošnik v smrtni uri. Sveti Krištof oziroma po grško Hristoforos pomeni kristonosec, ker naj bi po legendi nekoč na nasprotni breg deroče reke nesel deteta Jezusa in pri tem skoraj utonil. Ta deček je bil namreč izjemno težak. Spoštovani dobrotniki, breme prenašanja in oznanjanja Jezusa Kristusa velikokrat ni lahko. Naši misionarji v tretjem svetu to neutrudno počno dan za dnem. Prav je, da jim pri tem pomagamo. Na Krištofovo nedeljo zato skupaj z blagoslovom vozil poteka nabirka, katere izkupiček je namenjen nakupu vozil za slovenske misionarje. Države tretjega sveta namreč niso urejene države in že v normalnih razmerah ne zmorejo poskrbeti za najosnovnejše potrebe številnih svojih prebivalcev. Vlade teh držav velikokrat pozabljajo na svoje tako številne revne prebivalce, katerih stanje se je s pandemijo koronavirusa še poslabšalo. Ni pa tako z našimi misionarji. Podobno kot usmiljeni Samarjan si ne morejo zatiskati oči pred stiskami in potrebami tako številnih ubogih ljudi. Koronavirus jih zagotovo ne bo ustavil, da bi prenehali delati dobro. A zato, da lahko dosežejo najbolj uboge in odmaknjene, potrebujejo prevozna sredstva. In vozila, ki jih dobijo preko akcije Miva, so za te ljudi resničen blagoslov. Z njimi misionarji dobesedno prevažajo Kristusa. Prevažajo tako hrano, vodo, drva, oblačila, gradbeni material, otroke v šolo, bolnike v bolnišnice, kakor tudi nedeljnike na oddaljene cerkve k obhajanju bogoslužja. Spoštovani dobrotniki, vsi kristjani po vsem svetu smo si brati in sestre in skupaj tvorimo eno sveto Božje ljudstvo. Tudi mi se lahko z molitvijo in konkretno pomočjo vključimo v delo naših misionarjev. S tem tudi mi postanemo kristonosci, podobno kot je bil to sveti Krištof. V imenu naših misionarjev se zato v Misijonskem središču Slovenije iskreno zahvaljujemo za molitve in vaš dar. Naj Bog obilno povrne vaše dobrote.